A ni dragoceno najti pri Trubarju nekaj takega? Jaz zelo občudujem očeta slovenskega slovstva, ampak nikoli se nisem mogel res pripraviti do tega, da bi ga iskreno malikoval. In ko se trudim, mi pomaga tale stran. Potem mi skoraj uspe. Potreb pozabe in zamolčevanja nekdanjih pripadnosti še kako zanimivo tudi za zgodovinjenje slovenskih tranzicij. Kajti, očistiti svojo politično preteklost v družbi, ki je majhna, kjer si vsem na očem, zahteva veliko količino pozabe. Ampak na nek način se zdi, da ko bomo pa vsi govorili tako in pisali tako kot te redki posamezniki in posameznice, bomo pa dosegli cilj. Mislim, zakaj bi ravno pri jeziku se to dalo, če se pri nobenih drugih stvari v družbi ne da? Ko se sledi preteklosti pretvarjajo v zgodovinske dokumente, se preobražajo v sinekdohe, dele in delce, ki naj priklicujejo celovitost nekdanje realnosti. Deli, delci, tropci, oblikovani v zgodbo z začetkom, sredino in koncem.